Moja dežela, to je njena lepota. Moja dežela, mi smo njeni ljudje. Lepota dežele je slovesni. Njeni ljudje smo njeno ime. Med nami danes prav lepo pozdravljamo župana občine Brežice, Ivana Volana, vse nagrajence ter prisotne medije. Letošnji projekt Moja dežela lepa in gostoljubna je zaživel v novi preobleki in sicer kot projekt Moja dežela. Več o novostih in o jutrišnjem svetovnem dnevu, ki nosi naziv Turizem in mir, pa nam bo zaupala predsednica občinske turistične zveze Branka Strgaj. Izvolite. Spoštovani, tudi v mojem imenu prisrčen pozdrav na nocojšnji podelitvi priznanj Moja dežela, kot je že Anja napovedala, projekt se je letos preimenoval iz projekta Moja dežela lepa in gostoljubna v projekt Moja dežela, tudi imamo oznako Moja dežela, kot Andrej in Zdenka sta nas popeljala nocojšnji večer s pesmijo Moja dežela, ob enem pa pozdravljam med nami tudi župana Ivana Volana, ter vse prejemnike, priznanj in pa tudi medije, pa tudi Davorja še tako posebej, ker se je trudo, da je slikovno podprl to nocojšnjo podelitev in pa Anja, ki je prispevala glas. Same poslanice ob letošnjem svetovnem dnevu turizma še nismo prejeli strani Turistične zveze Slovenije, se pa nekaj vseeno zbrskala o tej temi turizem in mir. Turistični delavci po vsem svetu bodo 27. septembra praznovali svetovni dan turizma. Leto bo potekal pod geslom Turizem in mir. Svetovna turistična organizacija z izbrano temo želi raziskati vlogo turizma pri spodbujanju miru ter izpostaviti, kako lahko potovanja, kulturne izmenjave in trajnostne turistične prakse pripomorejo k reševanju konfliktov, spravi in krepitvi miru po svetu. Slovenska turistična organizacija turizem opredeljuje kot katalizator miru, razumevanja in sodelovanja med narodi in kulturami, kot dejavnost, ki združuje ljudi, spodbuja spravo in mirno reševanje sporov, ter krepi gradnike miru, kot so socialna pravičnost, spoštovanje človekovih pravic, gospodarska enakost, trajnostni razvoj in široka demokracija z možnostjo nenasilnega reševanja sporov. Turizem kot orodje za mir postaja del širše družbene preobrazbe, saj spodbuja družbeno odgovornost, demokratizacijo, mednarodno sodelovanje ter inovacije in podjetništvo, ki odpirajo priložnosti za mlade talente in vodijo v gospodarsko rast. Podpora podjetniškim pobudam v turizmu tako potuje pod trajnostnemu razvoju in ustvarja inovativne strategije za vzpostavljanje miru. Z vlaganjem v mlade, ponujanjem priložnosti za izobraževanje in usposabljanje ter spodbujanjem njihove aktivne vloge v turističnem sektorju, lahko učinkovito uporabimo njihov potencial za ustvarjanje družbenih sprememb
Svetovni dan turizma je tudi odlična priložnost za raziskovanje lokalne turistične ponudbe, zato vabljeni jutri na dogodke v organizaciji ZPTM in pa Brežice in pa Posavskega gradu. Hvala. Dela.
Sedaj pa sledi podelitev, pred podelitvijo pa lepo prosimo še za kratek nagovor gospoda župana, kajti tudi lokalna skupnost je zelo ponosna na vse vas, ki se iz leta v leto trudite in skrbite za naše kraje, za naše vasi, ter seveda tudi šole. Gospod župan, izvolite. Pozdrav se, mislim, da se novo slišimo, ker bom tako bolj glas močen. Lep pozdrav seveda mojem imenu in veseli me seveda, da smo se ponovno zbrali ob dnevu turizma. Turizem je panoga, ki je seveda v Sloveniji nekako vse bolj v razmahu razstrojoča in tudi pomembna, pa tudi v občini Borovnica, kajti dejansko turizem za nas ni pomemben, samo mogoče z tega vidika kot, bi rekel, lepo urejenih krajev in kaj podobnega, kajti za nas v Brežicah je turizem tudi izjemno pomembna gospodarska panoga in zato seveda nas še bistveno bolj zanima in pa veseli, da z turizmom praktično živimo povsod v vseh krajih. Nekako pomembno seveda je, da turizem začnemo že vzgajati v sami šoli, da praktično vsi z njimi živimo in veseli me, da se v to projekt Moja dežela vključuje tudi šole za svojo urejenostjo, prav tako tudi kraji na podeželju in pa vsi, kajti dejansko najprej seveda, če imamo lepo urejene kraje, lepo urejene šole in pa druge stavbe, je sigurno, to je nekaj najlepšega za same nas, kajti jaz veliko kaj rečem, da občina, v katerem se bomo dobro počutili, domačini, se bodo tudi turisti in to je bistvenega pomena. Seveda zelo pomembno pa je pri nas, kajti smo razvejena občina, ne gre samo za mesto, da imamo razvite vse kraje, tu pa največ zaslug in pa dela upravljanja prav turističnih društvih, kajti dejansko vi skrbite za to, da so naši kraji, naše vasi lepo urejene. In jaz verjamem, da vsak turist, ko pride v našo občino, si zelo z veseljem pogleda, posebej so navdušeni prav na podeželje. Veliko krat pride iz kakšnih večjih mest, od Beograda ali pa tudi z drugih krajev in pravijo, da samo mesto, ko pridejo, tudi tam pri njih so urejena, vendar pa, ko grejo pa na podeželje, so pa presenečeni, da tudi pri nam so lepo urejena podeželje. In jaz mislim, da je to bistveno, zato seveda vsem vam, ki to delate, najlepša hvala, moje imeno v imenu občine Brežice in tako kot še enkrat poudarjam, to je lepo najprej za nas, kajti lepo živeti v lepem kraju, seveda je pa pomembno tudi za turizem. Tako da vsem danes čestitam, vsem seveda se zahvaljujem in želim še, da bi se velikokrat tako srečali, predvsem pa da se srečujemo tudi v lepo urejenih kraju, kajti jaz mislim, da je to največje bogatstvo, ki ima v občini Brežice. Lep dan in čestitke že tistim, ki ste zmagali, pa seveda vsem, ki dobijo priznanje. Hvala, gospod župan. Naj tudi poudarimo, da v obrazložitvah, ki so pojasnjene pri posameznem prejemniku priznanja, so izpostavljene tiste točke, ki so prepričale komisijo oziroma so bile odločilne, da je se potem komisija odločila, da danes podeli priznanje v posamezni kategoriji. Priznanje bosta podelila gospod župan in predsednica občinske turistične zveze. Začenjamo s kategorijo krajevna središča. Tretje mesto prejmejo vrtiče, zato predlagam, da si ogledamo ocenjevalni video. Artiče so bile večkrat uvrščene v sam vrh urejenosti krajev Slovenije in danes se še vedno ponašajo s celovito in lepo urejenim krajevnim središčem. Občinska komisija si je ogledala urejenost dvorišč s sadnim drevjem in nasadom kakija obdano krajevno središče. Pri tem je izpostavila urejenost in novosti na naslednjih točkah. Vzorno obnovljeni smerokazi, ki vodijo do naravnih kulturno-zgodovinskih znamenitosti in etnoloških zbirk Banove domačije. Del vasi med osnovno šolo in ocvetličenim domom krajanov, kulturnim domom spremlja nasad kakija in na drugi strani urejeno vzdrževano šolsko igrišče obdano z visoko debeljnimi češnjami.
Na novo parkovno urejen prostor s tematsko pojasnevalnimi tablami na temo kulture v tem prostoru. Posebej opažena je osrednja okolica križišča, ki označuje center, kot da vsak hip pričakuje ocenjevalno komisijo v svoji urejeni podobi. In sicer okolica kulturnega doma do spomenika je ocvetličena s trajnicami, predvsem sivkami. Lepo vzdrževanje napis kraja Rtiče iz Pušpana. Nova zasaditev parka ob večnamenskem domu je skrbno vzdrževana in vidna, da se je tu ustvaril prostor za druženje. Sromlje leži na zahodu Bizeljskih goric na prisojnih legah Orlice, ki se spuščajo v obrobje Panonske nižine. Čudovit je pogled iz jedra skozi zeleno okno na griče z vinsko trto ter sadnim drevjem. Komisija pa je še posebej izpostavila. V središču Sromelj je postavljen spomenik, ki simbolizira tri čete združene v Kozjanski odred. Pohvalno, posebej aktivno turistično društvo Sromlje je pred leti preuredilo in označilo krajšo gozdno učno pot, nato pa še daljšo sromeljsko peš pot poimenovano pot vina in sonca. Skrbno in temeljito je vzdrževana turistična infrastruktura, ki je obogatena s kipom svetega Martina in na novo zasajenimi vrtnicami. Od tu vas pot vodi v urejen trg v sestavi doma krajanov, gasilskega doma, župnišča, cerkve svetega Martina in ocvetličene sprehajalne poti. Hod v Sromlje pa krasi sadovnjak oziroma pašnik, kateremu daje dodatne vrednote turistično društvo s skrbno zasajenimi narcisami in postavljenimi elementi, ki opozarjajo, da je ta center obdan z vinogradi. Ocenjevalna občinska komisija si je ogledala krajevno jedro Pišece v kotlini ob lokalnih cestah v obliki črke T. Ob tem pa je izpostavila. Skrbno so vzdrževane informacijske table na kozovčkih in smerokazih, ki obiskovalce vodijo do osrednjega kozovca z zemljevidom kraja in kontakti. Vaški kozolec v centru Pišec svojo strokovno, dosledno in turistično zanimivo okolico daje samemu jedru dodaten turističen pomen. Za lepo cvetlično vzdrževano okolico farne cerkve in kozovca se v skalah skriva votlina duplo z izvirom bisera Pišec potoka Gabernica. Svoje mesto imajo tudi informativne in usmerjevalne table na novo obnovljeni poti na Pečarjev breg, koraki za zdravje, znanje in sanje, kar je vredno ogleda. Trije obnovljeni mlini ob prečudovito obnovljeni strugi Gabernice, ki se vije skozi vas Pišece in daje pitno vodo obiskovalcem, tako pri izviru, pri mlinu turističnega društva Pišece in vodnjaku pred osnovno šolo. Pohvalno je, da ima nekdanje obliko ohranjen vrstovškov mlin, nekoč bosteletov, katerega tri kolesa poganja voda. Slednja skrbijo eden za mletje koruze, drugi za mletje pšenice in tretji za pridobitev energije za samo oskrbo mlina. Vidna je zasaditev pišečke marelice na dvoriščih in ocvetličeno zvrtov s trajnicami in enoletnicami. Vzorno urejena je okolica Pleteršnikove domačije, katere sestavni del sta dva čebelnjaka in številna visokodebelna drevesa. Posebej opažen je zasajen drevored jabolk, ki kljub neugodnih ujmah vremena tudi letos nosi rumeno-zelene plodove. V Pišece vabi obiskovalce tudi v neokrnjeni naravi z urejeno okolico in zunanjimi bazeni hotel Vila Silva Maria. Bivanje v njem zagotovo daje sprostitev, polnjenje z energijo in željo po ponovnem obisku.
bomo letos podelili dva druga mesta in eno prvo. Drugo mesto prejmejo Rigunce. Vas Rigonce je obcestno naselje, ki poteka ob slovensko-hrvaški meji. Komisija je ob tem izpostavila. Vas sestavlja obcestno naselje, ki se v delu vasi obojestransko razprostirajo vzdolž ceste in meddržavni cestni mejni prehod, na katerem so le objekti carine brez carinske in mejne policije. Vas deli železniška proga s prehodom, ki je v temeljiti prenovi. Na drugi strani prehoda je stanovansko naselje z lepo urejenimi dvorišči, njivami in tu stojita gasilski dom ter avtobusno postajališče. Sestavni del vasi je tudi križišče z vzdrževanim spomenikom, postavljenim spomin na osamosvojitveno vojno za Slovenijo padlemu Jerneju Molano. Na zahodu vas obdajajo travniki in njive. Jereslavec je v zadnjih letih pridobil kar nekaj elementov na pobudo in aktivnosti članov turističnega društva Kapele, ki so prepričali komisijo. In sicer splošna urejenost vasi je lepo vzdrževana z večjimi urejenimi trikotniki v križiščih, ki so ocvetličena. V prvem je posajena lipa in trije kotički zasajeni s trajnicam, eden z vrtnicam strani turističnega društva že od leta 1993, dva cestna trikotnika z urejenima vodnjakoma in urejenost do sosednjih dvorišč, četrto križišče je zasajeno z brezami in postavljeno klopco, kar daje čar podeželja. In peto je osrednje celovito urejeno s kozovčkom, kamnito mizo, lesenimi klopmi, ocvetličeno in tu se urejeno sprelilva v sklop domači. Slednjega so vaščani uredili v jedro vasi za druženje, za sprostitev, oddih in nabiranje novih moči za aktivno kmečko delo. V vasi je vidno delo aktivnih članov turističnega društva Kapele, ki pritegne slehernega vaščana k skupnim urejevalnim akcijam in druženju. Se že dolga leta uvrščajo na občinskem nivoju v sam vrhu kategoriji vasi. Glede na urejenost javno dobrih površin in prelivanje v urejena dvorišča komisija verjame, da ohranjajo in bodo s tem še izboljšali izgled vasi z obnovljeno cesto, pločnikom in avtobusnim postajališčem. Komisija je izpostavila. Urejenost avtobusnega postajališča in vzorno vzdrževan kozovček z napisom Črešnice z vrisanimi češnjami. Zelo lepo obnovljeno, urejeno in vzdrževano okolico kapelice s parkom, domiselno urejeni prehodi med pločnikom in dvorišči. Vzdrževane in lepo urejene so tudi športno-rekreacijske površine s postavitjo otroških igral in turistično infrastrukturo v dveh sklopih javnih površin. Vaščani skrbijo za urejenost dvorišč in javno dobro površino do cest. Slednjim dajejo prispevek ohranjanju domačnosti, k urejenosti domačega okolja in druženju otrok kot tudi odraslih. Tretje mesto prejmejo Pečice.
Občinska komisija si je ogledala pečice in pri tem izpostavila splošno urejenost na naslednjih točkah. Osrednji del pečic zorno obnovljeno staro šolo, v kateri so tudi planinska soba, dom krajanov in sedež društev, na prireditvenem platoju pred domom pa so izobešene zastave in okolica je redno vzdrževana in košena. Lepo vzdrževana je tudi okolica cerkve in na novo posekan oziroma parkovno urejen del hribčka, ki je bil vrsto let zaraščen, na katerem stoji cerkev. Na novo iz kamna zgrajeni podporni zidovi brežine okolice cerkve in večnamenskega doma za saditvijo sivke. Vzdrževane so klopi in informacijska tabla. Trg se stavlja tudi lepo ocvetličena domačija s svetlično urejenim odprtim dvoriščem, ki izkazuje vtis gostoljubnosti. Kapele svojim lepo urejenim vaškim jedrom že 30 let zagovarjajo visoke uvrstitve v okviru projekta Moja dežela. Komisija je bila pozorna na naslednje. Urejenost vaškega jedra, katerega sestavljajo gasilski dom, stara šola, farna cerkev, župnišče, spominsko obeležje enologa Andreja Žmavca, objekti nekdanje vaške gostilne. Urejenost vaškega jedra v obrobju sestavljajo cvetličena in lepo urejena osnovna šola z igrišči in novimi igrali, urejenim pokopališčem z obnovljenim parkom v Vežici, bar in trgovina s pošto ter številne ocvetličene stanovanjske hiše. Nova vzpostavitev fitnes naprav z urejeno infrastrukturo za skupinski počitek in klopce s fotocelicami ter QR kodo v parku Kapele. Ob tem pa zelena zasaditev, ki loči park na dva dela, pripadajoči Mrliški Vežici in park za rekreacijo ter počitek. Samemu jedru dajo dodatne vrednote posamezni elementi, kot so napis Kapele v obliki kolesa, informativni stolp s turistično-informacijskim materialom, vodnjak pred staro šolo in številne informativne ter pojasnevalne table, ki nas vodijo po Koščevi poti v naravni spomenik Jovsi. Čatež ob Savi je osrednja vas, ki je bila kar nekaj let ocenjevana v okviru projekta v kategoriji turistični kraji s termami. Letos je komisija opravila ocenjevanje tega kraja z izredno lepo geografsko lego. Ob celotni urejenosti vasi je izpostavila. Skrbno vkomponiran na novo urejen krajevni center, ki je stalna zbirna točka vaščanov. Zelo lepo so urejena igrišča s piknik prostori, jahalnimi stezami s prelivom urejenih površin ob farni cerkvi in avtocesti. Klopi so nameščene na lokacijo, kjer se obiskovalci mirno ogledujejo življenje na vasi. Urejena je turistična infrastruktura. Prostor pod avtocesto pa je dobil spoštljiv reklamni prizvok. Ob kolesarski stezi in cesti v smeri Terem Čatež vedno bolj pridobiva lepoto drevoreda, novo naselje na ravninskem delu pa daje vednost, da tu prebiva premožnejše prebivalstvo. Podeliti moramo še priznanja osnovnim šolam in še eno posebno priznanje. V kategoriji osnovni šoli imamo dva tretja mesta, pa potem drugo in prvo mesto. Tretje mesto prejme osnovna šola Crkje ob Krki. Osnovna
šola Crklje ob Krki, katere je stari del današnje šolske zgradbe bil zgrajen pred 100 leti, pred nekaj leti pa so obnovili staro šolsko zgradbo in zgradili nov del s telovadnico. S tem je šola pridobila 8 novih učilnic in še več drugih prostorov z nameščeno novo opremo in učnimi pripomočki, katere dosledno in skrbno negujejo ter nadgrajujejo. Komisijo je še posebej prepričalo naslednje. Skrbno negovana in urejena je šola znotraj in redno so upravljena obnovitvena dela na zunanjih površinah. Panoji v učilnicah in na hodnikih so urejeni in okrašeni številnimi izdelki in občasnimi prazničnimi razstavami. Zunanjo šole se lepo preliva v kraj, kljub prometni cesti je leta postala del šolskega prostora, saj so na njej lepo, barvito in domiselno izrisani krogi. Slednji poudarijo voznikom, da so v prostoru osnovne šole in tako zagotavljajo povečano varnost otrok. Osnovna šola Brežice je naša osrednja največja osnovna šola v občini Brežice, katera izkazuje na vsakem koraku svojo temeljno vizijo, vrednost in poslanstvo izgrajevanja takšnih razmer oziroma okolja, ki omogoča nadpovprečno rast in vrhunsko kakovost ter odličnost v vseh segmentih delovanja. Vizija kulturne odličnosti se izkazuje že na pročelju šole z urejenostjo in postavitijo simbolizirane knjige rasti. Cilj so oblikovanja dobrega človeka se izraža v domiselno lepo urejenih panojih v stopnem hodniku s predstavitvijo najučencev po letih, katerega dosledno letno nadgrajujejo. Izvajanje učnih aktivnosti, ki bodo omogočale učencem izgrajevanje veščin za 21. stoletje, se izkazuje v doopremljenosti posameznih učilnic in zunanjih površin v učilnice v naravi. Dodatno so vzpostavljena tako imenovana strani komisije talna učila po hodnikih pred učilnicam, številna priznanja s predstavitvijo dosežkov številnih učencev pa prikazuje najšportno šolo in hkrati urejenost posameznih hodnikov in skupnih prostorov. Celotna urejenost zakriva leto gradnje lete kot zgradbe. Stavba osnovne šole Globoko je ena izmed najstarejših šol v občini Brežice, katere kletnih prostorov so kljub vlagi in vdoru meteornih vod uredili v prijetno dišeče prostore pralnice, sušilnice in za potrebe shranjevanja orodij za hišniška opravila. Komisija je posebej pohvalila. Čistost celotnega zunanjega kompleksa in notranjost do slehernega kotička. Na pročelju šole je sveže in igrivo obnovljen zasajen skalovnik, sveže prepleskanih hodniki s svetlimi barvami, ki dajo prostoru posebno eleganco, svežino in svetlobo ter poudarjajo umetniško vrednost zgradbe. Kljub prostorski stiski potrpežljivo čakajo vrstni red za obnovo šole in do ureditve prostorov ter so hvaležni za vzpostavljeno energetsko sanacijo in v zadnjem obdobju preurejene prostore na tribuni telovadnice v učilnice. V sklopu šole deluje tudi vrtec zelo lepo urejenimi, vzdrževanimi, notranjimi in zunanjimi prostori. Maksa Predešnika Pišice.
Osnovna šola s svojo urejenostjo, gostoljubnostjo in osebno noto zasluženo nosi ime po domačinu Maksu Pleteršniku. Po številu učencev je najmanjša šola v občini, v letošnjem šolskem letu imajo tudi kombinirane oddelke, a kljub temu so našo komisijo prepričali, da je to šola, ki si jo lahko samo želimo. Komisija je prepoznala prizadevanja in trud kolektiva in učencev šole tako pri urejanju okolice kot vsestranski angažiranosti. Učilnice so velike, lepo opremljene, nekatere tudi z interaktivnimi tablami, na hodnikih so številna priznanja in pokali iz raznih tekmovanj ter UNESCO taborov. Pročelje, notranjost in okolica šole so lepo urejeni in ucvetličeni s cvetjem, ki ga vzgajajo učenci s pomočjo učiteljev, kjer imajo svoje mesto tudi knjižnica Prinesi, odnesi, družabni kotiček pod krovom belega gabra, ki je obdan šolskim sadovnjakom ter večjim cvetličnim gredicam. Zelenjavni vrt in nasad dišavnic sta skrbno negovana, dodelana z visokimi gredami, katere oskrbujejo z osnovno zelenjavo in celotnim potrebam dišavnic za vso leto. Pred vhodom je vzpostavljen kotiček, ki naznanja osnove novega projekta, na vsakem koraku pa je čutiti utrip delovanje šole v sožitju z okoljem, s krajani, z naravo, s turističnim društvom in ne nazadnje s čebelicami iz šolskega čebelnjaka na Pleteršnikovi domačiji. Doživite pot vina in sonca v dobri družbi domačinov, skozi čar vinogradov, opojnost kleti, lepote sromeljskih gričev ter paleto domačih kulinaričnih tradicionalnih dobrot. Sromlje odlikujejo vinorodne lege, ki so jih znali ceniti že v davni preteklosti, zato ni slučajno, da so tukaj svoja vina pridelovali tudi najpomembnejši ljudje svojega časa. Od domačih veleposestnikov, premožnih tujcev do grofov Atemsov, ki so tukaj pridelovali najžlahnejšo vinsko kapljico daleč na okoli. Začetek poti je pri okrepčevalnici Krančič na Silovcu, krožna pot je dolga približno 15 kilometrov, to predstavlja 4 ure hoje, je nezahtevna do srednje zahtevna, primerna za vse generacije. Pot je opremljena z informacijskimi in smernimi tablami in se zaključi v središču Sromelj pri domu krajanov. O poti so na ogled Ajdovska jama, vaški vodnjaki, vinske kleti, avtohtona trta sorte Belina in ribogojnica Eko Postrvi. Izvolite. Da z mojega konca bolj malo jih je
upam, da se bomo bolj dolgo leto potrudili. Hvala tudi za povabilo Turistični zvezi na čelu gospod Branko. Pa, hvala, če ste uživali, če pa niste, pa ne govorite o krogi, potem vam bo se zgodilo. Hvala lepa. Zahvaljujem Zdenki in Andreju. Letos nisem kupovala rožic, ampak je tukaj vrečka, ker smo bili v torek na strokovni ekskurziji na Kozjanskem z domačimi dobrotami. Izvoli, Zdenka, to bo znala poraditi. Hvala lepa. In Andrej, tebi tudi. Hvala lepa. Ja, vsak neki. Hvala. Hvala lepa. Najlepša hvala, torej dragi zbrani, dovolite mi, da vas ljudno povabim na neuradni del, da skupaj nazdravimo vašem uspehu in sicer kar tukaj v tem prostoru bomo ostali, še prej pa prosimo vse nagrajence, da stopite tukaj za spominsko fotografijo in želim